Samo kapljice spominov smo, odsevi. Zliti v vodnjaku vira spozna našega prostora in časa. Vse naše usode se prepletajo. Povezane so s teboj. Stekamo se iz prejšnjih rodov v tvoj rod novim rodovom. Odsevamo kot si. Iznad čvrste arkade. Da stopiš na njo, nad nas, da vidiš dlje stvaritve svojih novih spoznanj. Sklepeti pod arkadami z Damjanom Kljajičem in Aco Poles je v muzeju Velenje od leta 2003 polnilo naš skupni vodnjak 39 sooblikovalk in sooblikovalcev zgodovine in razvoja našega mesta. Tudi zato, da bi ti videl dlje. Jaz sem prejšnji Velenčan, moji starši tudi izvirajo iz Velenja. Jaz sem pa pravzaprav čisti starovaščan. Tam sem bil rojen in tam sem tudi živel do 25 leta, ko sem se poročil. No, pa sem se pa gorele v predstavu, gorele v tam, ko zdaj živim, no se veš. Drugač pa izhajam res iz Velenja. No in po mojem maturi sem začel na rudniku delati, ker tehnično sem pol delal v Ljubljani po svobodi. Na rudniku sem začel delati po mojem maturi in sicer je v merstvu. 37 leta sem začel. Na svet sem pri kukov 10. oktobra 20. leta. Navadno reče, če nekaj vprašali, kaj se bi rojen, rečem, na dan krušnjega plebiscita, ne? Tudi jaz sem te zapomnil, tako da. V Šaleku, v majhni kmečko v obrtniški družini. Jaz sem pa že rojen na Glinšikovem 922. leta. Ja. V šolo ste hodili v Škale? V Škale. Jaz sem naredila 4 razrede, pa smo hodili pa v Šoštanu, mešansko šolo, 4 leta. Peš, dragi moji, peš. Pravzaprav sem se rodil v Preloge, vete, kje so Preloge, le to pred Novim Jaškom. No, kmalo na to sem bil pol 300 metrov beko v Pesju, sem bil pesjaner. Sem bil pesjaner, v družini smo bili 4, 2 deklete, 2 poba. No, in mi smo se 38. leta starši preselili v Velenje, tole pri stari pošti je bila kovašnica v Cvirku, se je reklo. 17. 16. letom je ate že opisal kot zavajenca, ne? Pa sem obrtno šolo hodil 2 leti v Šoštan. Moje življenje se začelo 24. aprila 1932 v Šaleku pri Velenju. Zdaj osnovno šolo sem začel hoditi v Velenje. Takrat je bilo vse skupaj na dolga cesta in kilometer v konjušnico. Šola je bila seveda zelo uboga, bivša konjušnica, grejska, ampak kvalitetna. To pa moram priznati, iz vlastnih izkušenj lahko potrdim. V šolo smo pa hodili peš, v Plešivec in to ni bilo tako, kar danes lih rečemo, da je bilo tako crklano, če so imela košče, ker ženega kruha v torbi, to je bilo vse za cel den. In sem šla na dobro uro peš in natr po goši in po grdi cestah, ne po lepi, tako daj po asfaltu. In ko pridem prvič čisto Plešivško osnovno šolo, kaj,
ki je že zelo načeta bila in tako naprej, se mi zdela zgradba proti naši leseni hiši ali pa bajtega, kako hočete, prava čudovita zadevca. Ja sem v Sanskem mostu rojen in moj oče, a deda je taj Sulejmbek v Gorski Krupi. No, rodil sem se res v Kozju, prav sredi tega kraja, sredi trga, v eni meščanski hiši bi rekel. Nekoč je prišel stric Šilih, a moj oče sta prišla na obisk Škale Hoblu in me stric Šilih vprašal, ki je boljš, pod krajem ali v Škalah. Jaz sem odgovoril, otrof. Včasih je bila paka tako čista, da si jo lahko pil. In je bilo ogromno veliko, vse da smo jih polovili na švarc, ne? Nismo imeli dovolilnic. Od pake pa do pesja je bilo 12 žak, 8 mlinov, 10 trgovin pa 20 gostiln. No, gostiln proti danes je bilo zelo malo. Ne? Ob sobota, ko so delavci dobili svoje plače, delalo se je 6 dni na teden, po 8 ur in ja, ob 4, ko so se šli, po večini, kak je pač bilo, so pač v gostilne šli. Kako gostilne je bilo v Šoštanu? Vek to? Sigurno velik. 18-20. Predvsem v Šoštanju je bilo hraniništvo zelo dobro razvito. Zelo dobro razvito. Seveda, ne smemo pozabiti Vošnjaka. Mihajl Vošnjak je bil duša vsega. Vete, Vošnjak je imel na Dunaju tako reputacijo. Če je on v parlamentu govoril, je bilo vse tih. In so sprejemali v našo korist, glede hranilnic in tega, ko je Vošnjak pobudo dal za južnoštajersko hranilnico, ki je bila že kot banka. Nikdaj jo ne bi dobil, če ne bi Vošnjak imel tega vpliva na Dunaj v parlamentu. Zanj ste mi lepo opisali staro vas. Ja, a začnem pri rodarskem domu. Torej, pri rodarskem domu, to je bilo središče knaparije, z eno besedo. Gor na vrh, spodaj so bili, je bila gostinski lokal, takle pa je bila prehod, pa je bila pa kuhinja, gor na vrh je bila pa edina dvorana. In v tisti dvorani so bile razne prireditve, recimo Barbara se je tam obhajala, to je bila velika reč, pol pa razne igre. Mnogi danes pravzaprav sploh ne vedo, ki je stara vas včasih bila, oziroma kam se je ta stara vas segala. Stara vas je segala od Kolodvorske restauracije, ampak bom rekel, od onkraj Ramsberg, ne zapornica, ne, od Železniški hram, pa, ne, pa do Rodarskega doma. Ne. To je bila stara vas, v starej vasi so bili v glavnem same kmetije, razen njih pa je bilo delovske hiša, ne, ne. To so bili, tudi v glavnem so bili železničari tam. Upisati me je mama gnala v prastaro šolo v Škale. To je tiste dve šole, ki so stale tam, tam če je bilo 47. leta še. Med tem cajtom, ko bi mi mogli začeti šolo hoditi, je bilo fertik. Smo šli pol v prvi razred, spravim, da sem diplomiral pri Vaznerju, to je tam, ko je bila pol ovčereja. Cel Škalski breg se je priselil iz Škal na Brizovo, se je to rekli. Ali leta 37-38 se je pa potem začelo tisto nemirje. Če je imel en od Italijancev uprca pa bele zokne ali štrufe, so prišli oni pa mu je olil s tinto. Ne, in to se potem je, ni bilo več tistega sporazuma kot prej. Ja, tudi 42. Pa smo tamle pri rodarskem domu že mogli jeti tisto Hitlerjunga, se je reklo, ne. Smo tam korakali, pa tudi v nemško šolo. Šola je bila pa tam, ko vsi, kjeri ste Velenčani, ko je kojušnica bila, ko je šla cesta za Šaleko, zdaj ste jagnete bili. Tam so nas učili nemščino, ednina.
etnina tista, tisto, tista, tisti, tisto. To je ta slovnica bila. Po je pa rekel učitelj po nemško, Valenci, no, sagn zi. Jaz sem pa rekel, Dider das jeble nas. Ne. To je bilo ednina, dvojina, množina. Dider das jeble nas, pa je pa druge prošel, ko sem rekel. Me pokucal, pa meni se je jebalo, ne. No, 42. leta sem mago pa še v 17, pa pol let sem bil star. Evo ti pa na, če po domačem reče, na 40. Mom še daj sliko, šli smo v Šentilovni, največ Šentil, pa Kavči, povi smo šli. Šel šta na 40, ga smo bili v Drajtani, 42. leta, 22. junija, pa noter, aj nekrat. Pozivil se dobu, ko pa vi, do kam? Pridem tje pred njega, pa fakt iz nemške vojske, pa doma in tak naprej, kaj boš pa naredil? Jaz sem rekel, če bi vezo dobil, bi sigurno šel partizane, ne pa nazaj. In potem smo se tam zmenila, je rekel, čez toliko in toliko dni se najdemo pri enem kmetu, ne doma, kjer te bom vzel in te bom pelil. Sem pa dal en tak pogoj, da bi rad prišel v pohorsko brigado. In so me pelali potem v pohorsko brigado. Tam sem potem v tisti brigadi bil. In 43. leta sem pa dolgo poziv za nemško vojsko, logično, ne, in sem mogel nemško vojsko jeti. Bil sem v nemški vojski, najprej sem bil 7 mesecev v Južni Franciji, v Grenoblu, na obuki, ne, od tam pa direktno, brez dopusta, na rusko fronto, na Krim, na Kerč, tam pri Azovskem morju. Tam sem bil 4 mesece v prvi liniji na tej fronti in sem jo pasal. Sem dobil šusto nogo, pa pa sem tako ranjen ven iz fronte, pa nazaj, v Regensburg, pa tako naprej, ne. In potem sem po 14 mesecih nemške vojske, pa tega, ko sem bil pol, v bolnici, pa tako naprej, da sem dobil pa prvi dopust in sem prišel domov 4. julija 1944. leta. Ko sem dopust izkoristil, sem šel pa, vedel sem že tek prej, sem šel pa takoj v Partizane, na Graši gore je bila glih Tomšičeva brigada in sem šel v Partizane in sem potem bil skos do osvoboditeve v brigadi, v Tomšičevi brigadi. V Šentilju ali pa v naši dolini se organizirano partizanstvo začelo 43. leta, usred leta. Prej pa je kaka skupina prišla, pa šla in to ni bilo tek čist kaj organiziranega. Pol se je pa začelo. Hujše borbe, ki so bile prve dve, so bile šmartno opaki. Tam prvič nismo uspeli, drugič smo zavzeli šmartno. Potem smo imeli težko borbo na Zarazborju. Razbor je bila ena najhujših borb, ki je cel dan trajala. Naših je padlo 19, Nemcov pa čez 200. Ko so v Leni obla poknali, kirke vej, ne, pa koranda. Pa Petra. Sred belega dneva in so pol pripeljali na tist račun 20 talcev iz mariborskih zaporov, ko so pokopali tule pred Vegradovom stavbo v Starom Velenju, ne. In slučajno sem jaz v Lenju bil, smo začetan so 14 dni na skrovom pokoljen. In seveda grima dol peloma, pa vidimo gre ena kolona, ko so ignoli, bose. To sem jaz nalazno če videl čevle na rami, so jih to na strelišče gnoli, pa postrelili, a ne, zaradi tretih dveh. Jaz se prvih partizanov spomnim, ko sem še bila tako sveda mičkina, 42. leta, 1. novembra, je pohorski bataljon, prema da je padel, je bil pa nam, so imeli osla, da je kuhno nojsil, dva osla. Jaz sem bila vsa srečna, sem bila med partizanami, da sem se z osla boržila. Pa so se pa prestali od nas na Pohorjeno in pa so bili pokončani. Pa se tudi spomnite verjetno teh 44. leta, ko je prša 14. čez. Seveda se dobro spomnim, saj smo imeli te hude težave, ko je med borboj sosed pogoril, so se prijokali pa priupili otroci in oče in mati, vse, ko nismo tak davčno v stran dal. In se je selila vse živina in cela družina vse v našo. Zadnji dan zasliševanja
je pa šef gestapa, imam dokument, sem našel v vojni, od kdaj do kdaj. In takole dal uro, je rekel, 10 minut je časa, če ne priznaš in ne poveš za brata in aktiviste, bomo šli pa v Maribor, tam imajo še pa druge metode. Tiste 10 minut je minilo, pa so pa rekli, da lahko grem domov. Prej ste mi govorili tudi o tem, da ste pač osnovno šolo obiskovali v Škale. Ne? In tam imate pravzaprav slabe spomine na enega nadučitelja. Pokeržnika. Mislim, sina. Sina pokeržnika, učitelja, sošolca, skupaj sva sedela. In tek sem slišal od takih verodostojnih pravzaprav, da mi je on tedaj prijavil, da so me odpeljali v stavi piske, sveda da to pa potem tudi v Montfarzni. Bi bil pa bombni napad na rudnik, bilo meni 45 leta, ja, ker te so, pa, so se nazaj vračali, to so bili časi bilo, skoraj bi lek rekel, da je ne bo bilo zatemljeno v aeroplanu, da so šli tole skos, a ne, da so šli gor za Nemčijo, ne, da bombardirali, pa nazaj se vračali. In to je bilo en dopodne, ko so rudnik napadali, ne, da. Tudi je bil tudi naš sosed ranjen, pa tudi konja smo oba ubili. Med Nemčijo sem hodil v osnovno šolo v Nemško. Šolsko leto 43-44 so me dali v Slovenske Konjice k teti, sestri od mame. Tam sem dal skos prvo meščansko, potem pa v šolo nisem več hodil, ker je pač ni bilo. Pa se rekel, ja, ampak se rekel, gospod Fekl, jaz pa nisem nemški državljan, ne? Ja, je rekel, glihen tuk ste, da bote lahko našmo firarju služiti, ne? Ker smo imeli tiste zelene karte, ne vem, ali poznate to. Če si imel zeleno karto, si dobil državljanstvo na preklic, da so te lahko vsak čas. Če si belo dobil, si bil tako izseljen. Če si pa rdečo bil, si bil pa njihov. Ne? No in jaz sem imel zeleno. Takrat, ko ste prišli iz Avstrije nazaj, pa ste imeli kaj težav po 7 letih, ko ste prišli nazaj v Jugoslavijo? V Jugoslavijo? Ja. Ne. A veste, jaz sem na Dunaju zelo veliko sodeloval v jugoslovanskem društvu. Ne? In so mi tako lepo pripravili, ko sem jaz v celje prišel domovinski list, tako je vse, nobenih problemov. Ne? Res ne. In tudi pol ne. Ja, pogojno je bilo pa tako, da nekako so me grdo gledali, ne, mi smo pač neki švabobranci, so nam rekli švabobranci, pa tako naprej, ne domobranci, pač pa švabobranci. Ker takrat je bilo pač, kot da si šel res prostovoljno, v resnici je bilo pa to čisto drugačno, ne, to starejši in tako vejo, kako je bilo, če nisi šel, so ti starši izselili ali pa celo, kaj sem, koncentracijsko taborišče pa to. No, pri meni je pa itak, jaz tako nisem, meni so kar v Gracu zahakali, ne, pa sem malo kar pogovarjati. Eden, ki je bil sicer kolega, mislim, da se poznala z očetom, pa miličar. Ne? In so povedali, v imenu ljudskega odbora in tak naprej, se vam nacionalizira. In so vse zapečatili, a ne? Vzeli otroške te, ko smo imeli šparovce, kot, a ne, torej, vse. 45. leta smo vsi hodili, vsi razredi, kar je bilo, smo hodili še tu v Konjušnico. Je nas Mlinšek imel preko 120, je bilo nas učencev in potem smo 47. leta z nastankom nižje gimnazije, smo pa v tretjo pa v četrto šli v Šoštan. In 48. leta, ko sem končal četrto gimnazijo, sem v Višjo, takrat se je reklo peta gimnazija, pa v Celje. Jaz sem bila na tej strani, jaz sem imela razred, dva druga razreda po 56 otrok v vsakem razredu.
Potem nasproti je bil, so bila vrata kabineta, potem je bil pa četrti razred, tam je pa gospod Mlinšek učil. Gospod Mlinšek pa Plaš, to sta bili dve taki učiteljski avtoriteti, ko sem jaz prišel. Ne, vse so drugi tudi bili. En razred imeli pa v ekstracimlu, smo se rekli ekstracimlu, ne posebni sobi, kolodvorske restauracije, ko so pa rekli, ko pa niso rekli v Belenju, da je to kolodvorska restauracija, ampak so rekli raštaracija. Ja, to je bilo pogovor. Ja. V raštaraciji je bil tudi razred in otroci so hodili dol, na stranišče. Alkoholiki, z tistimi, ko so pač v gostilni bili, je včasih dišalo neverjetno, lepo, da bi si te roke umili, ni bilo govora, malce so jim pa pripeljali iz šole, ampak nobeno ni zbolel. Ko ste me vprašali, če se učiteljno spomnim, zelo dobro se spomnim Podlesnikove Anice. To sem imel tako rad, da kaj, Podlesnikov Anico se spomnim, no pa Majerholdova, pa Kmecljne se spomnim, Kmecljne tudi omenjam v knjigi. Ne. Mi smo govorili o Stari Vesi, o Starem Obileju, o Novom Obileju pa o Centru. To je bilo takrat v naši mladosti strogo ločeno. Trgovino se je šlo v Centru? Ja. Kamarkoli si šel, mislim, kakor si prišel, bom rekel, čez Pako, si šel v Center. Res, Novo Velenje je bilo to gor nad Pako, gor te, zdaj, ko je ta Kidričeva, pa to je bilo Novo Velenje, pa Stara Vas, pa Staro Veleje. No in Žganek je pol pa strdo roko primil, ko ga je popis sem poslal, in on pol se je pa zaširil delati, na veliko se je rudnik širil, proizvodna je rasla, bil sem rodarski nadzornik 10 let, potem sem bil pa 21 let, sem bil pa poslovodja jame. Pol je pa enkrat prišel na dopust gospod Oblak Zdravko, inženjer, kateri je bil mojim očetom zelo dober prijatelj. In je rekel, čuj, pridi v Slovenijo, pa te bomo še poročili, ti si v redu, fanti, to je. Ja sem rekel, pa pridem enkrat. Potem sem pa 96. leta dobil, da pridem, da se vidimo. Nekako sem bio planiran, da bi, pak sem znao malo dela svega, da bio u sadišću pa to, poli pa rekao malo počakaj, čuj pa vam vidi, ja sam rekao pa nič, grem ja su jam. I tako da sam se zaposlio na Širokom Čelu, na Šolskim, na etaži 50, ha, čelo, medene krasni ljudi, malo mi je bilo teško, vidite kojim kad prijete, pa sam imao poklic taj. In bi se vrnuo najredomu, pa gospod Oblak pravi, ne, kako rekao stari, da te nismo fajn sprijeli, pa tak naprej. In sem izdržao. Moram povedati da su takrat ljudi bili izredno fair, ker nas, kako bi rekao, iz juga je bilo tak na prste prešteti. In je bilo nemogoče živeti, zaradi tega smo se hitro odselili in prišli v Velenje. V Velenju, to je bila že prva, druga, tretja, četrta skoraj domovina, bi se lahko reklo. Nekog smo, nek neobičajen občutek, dol sem nekaj pomeni, tle pa nekog tako nek, nič ni bilo. No, potem pa, ko sem odrapil tistih toliko in toliko mesecev, da sem 60 let dosegel, sem šel pa v penzijo in sem pa rekel, jaz zdaj bom pa začel delati to, kar me vleče. Jaz moram tekle zelo odkrito povedati, dokaj se niso na rudniku formirale rudarske škole, v katerih so bili, je bil inženjer Guštin, Erma Rahte, Avbašek, je bil Franc, je bil inženjer, je bil tudi, po mojemu, inženjer vsega. Ti so skrbeli za to odnos, kar je treba. Prej pa tega ni bilo. In pol nekako, le pride gozdar Cveto Richter, ki smo še zvonsko hvaležen, to je tudi danes tukaj, pa pove našmu očetu, je rekel, na Konovem gor pa je ena hiša, gor bi pa lahko vi me biti kupili, pa tak in pa se je začelo to in res smo mi tak tisto tudi zagrabili, bilo je mehno, tako da smo se, tam smo tonali, neverjetno naglo je šlo. Rekli so, če sprejmejo tudi mene in seveda so rekli, seveda se rabimo kadra, ker ne pride, bomo jo sprejeli, to ni problem. In tako sem jaz odpovedala službo v cinkarni in se naslednji mesec že selila za njim v Velenje. Ko sem prvič prišla v Velenje, to je bilo, smo šli iz postaje,
je ena rekla, mislim, da ta manjša, gledala okol, tam so se pasle krave, na Gorjanovem klancu še. Kmetija je bila preko ceste, to stari Velenčani vejo. Takrat ni bilo razen nama, je tam stala, nasprot name je bil travnik velik, pa še nepozidano. Ne. Zadi za namo so bili 55, potem pa provizoriji, ne, drugega tuče takrat ni bilo na tem področju. Seveda je rekla, a tu na vasi bomo zdaj živeli. Tem ste dobili tako stanovanje tudi? Ja, to stanovanje, mislim, to je bilo kadrovsko stanovanje, torej tista stara nama, tam je gor na Kidričevi, ne, in to bila, bili smo stanovanje in sicer v četrtem nadstropju. Za mene je to predstavljalo višek sreče. Torej, lahko rečem, da, da po vsej tej kalvariji, preseljevanju, pa otroci, pa brez stanovanja, pa brez tega, priješ v stanovanje, kjer ima že kuhno napol opremljeno, kjer je kopalnica, kjer je, so dve sobe, pa še dnevna soba, torej za mene višek standarda. V 1961 ste pa potem prišli v Velenje. Ja. Zanima me, kako se spominjate mesta ob prihodu, kakšen trip je bil v Velenju takrat? O, je inačka ni bilo. A, veste, kak je bilo. Jaz sem v Hartmanom blok stanovala, pa sem šla na balkon, pa sem rekla, Ježiš Marija, a je to razglednica, ali je to mesto? Neč ljudi ni bilo, neč, krasno je bilo vse, je meni bilo čudovito, tale kulturni dom, pa Titov trg, pa tole, vse to se mi je zdelo, super nobel. No, tudi v Prevaljah nisem bil dolgo, kakaj dve leti, in potem sva se selila, rekla sva bliže domu, no, in tako sem prišel v Šoštar, na okraj, in tam je rekel okrajni inšpektor, ja, imate takoj mesto v Velenju. Se rekel, redo, pridem v Velenje. In zopet pridem ta predel starega Velenja, ki je skoraj zabrisan, meni je žal. V hišo ob Paki, Mlinškovin, tam je bila moja prvo stanovanje. Mlinškove hiše ni več, tam na tem mestu v bližini je vrtec. No, in pridem tudi nižjo gimnazijo, takrat je bila nižja gimnazija, v Velenju in tam je sprejel gospod, tudi že pokojni kmec. Rekli ste, da ste na banki delali. Ja. Pa kje, v Šoštanj na banki ali v Velenju? Najprej sem bila vzeta v Šoštanj, da so me uvedli, ker so računali, da bojo v Velenju odprli banko, ki smo jo odprli let 1. septembra 1960. leta na Šaleški. In ni bilo še ne nobenega, kako se reče, nobene toplote, nismo imeli luči, pa petrolejki smo delali. In sem jaz dobil štipendijo okrajnega ljudskega odbora Celje. 62. leta so bili okraje razformirani in so nas po okraju Celje razporedili. In jaz sploh nisem imel nič, samo so mi povedali, ti si razporedil v Velenje. In sem jaz potem 63. leta šel to je pa na občini bilo, kot sanitarni inšpektor, ne? In jaz sem začel delati na občini Velenje 15.7.1963, ko je bila občina Velenje prvi dan v Velenju. Prej je bila občina v Šoštanju. Je tako, Marija? No, ja. In grem jaz na razgovor. To je bilo kar hitak, to je bilo. 2-3 dni sem že bil pri inženir Šedjurcu v Velenju, v tej novi šoli. On je bil direktor v izgradnji. A vede, kaj je bilo najbolj zanimivo? Ko sem prišel k njemu na razgovor, je rekel, no, spisek dol, kjer so ti znam bili na vrsti za razgovor. Tule imate ključ, pa si pojte pogledat garsonjero. Najprej. In na štengah, stopnicah, jel, elektrofakultete, mi je en povedal, a ti službo iščeš?
Rekel, tu volejo, jih iščejo. Ne? No, tako da sem normalno izvedel, da tle iščejo na šoli. Na šoli je bil pa takrat še inženir Šentjurc. Ravno en teden še je bil direktor šole, za njim je prišel pa Jamnikar. In mene je sprejel inženir Šentjurc, kar sem mu res hvaležen. In to je bil človek, ki je bil fantastičen. Tretje je potem bilo 65. Velenje. In povejte nam, kakšno je bilo recimo stanje takrat v muzeju oziroma na Velenjskem gradu, kam ste prišli, koga ste našli, kdo je tu delal? No, jaz sem vedel, da je pač na Velenjskem gradu, ki sem si ga že prej ogledal, ker takrat, ko smo hodili sem in so me na nek način prepričevali, da bi to prevzel, sem bil parkrat gor. Sem srečal Zavolovška, ne, ki je akademskega slikarja Zavolovška, ki je prej tle delal. In naknadno sem pa zvedel, da je pred njim delal še en profesor Marolt, mislim, da je bil geograf. To sem vedel, videl sem, v kakem stanju je, to se pravi, videl sem, da dela ne manjka, da ga bo kar precej. No, bil je še skos, takrat, ko smo potem to fojta razstavili, postavili, pa da je pol bil nalet spodje, tukaj od spodje, viš, depoji, da smo uredili depoje, pa vse, ne, pa postavili, pa zložili, ker to je bilo dela, tam je bilo čez tavžen teh eksponatov, ne, fojtovih. Ja. In nekako sem zvedel, da je Velenje daje štipendije, sem napisal prošnjo, so me poklicali tukaj sem in smo dobili takrat tri štipendije za matematiko, Budna, jaz pa Adi Hofer. Sem se pripeljal z biciklom tam nekje v avgustu, mislim, 16. 17. avgusta 1970. Iz Vitanja, tu čez Dobrno, čez Dolič, čez Dobrno sem je bil še Makadam, tule gor nekaj časa je tu če bil Makadam, čez Vitanje tudi, leta 70. Je to bilo in sem se javil na rudarskem šolskem centru. Sem rekel tukaj, da jim povem, da naj računajo na mene s 1. septembrom, ko se šola začne, ampak je, sem rekel, zdaj bo takoj, ko sem prišel iz vojske, sem se tam oglasil, sem rekel, jaz bom še pa kaj fribe šel, pa je gospod tovariš Jamnikar rekel, ne, to pa ne treba kar začeti delati. No, potem sem dobil pa garsonero, tam na Čumijem, tako čisto simpatična zadeva, no in potem čez dve leti pa stanovanje v Standardu. In potem, ko sem pričakoval, kako bom dobil dekret, ne, za tisto, kar smo se dogovorila, enkrat zvečer, meni 10 telefon zazvoni, dobil, Grdič. Kaj je? Nekaj sem že napisal, tam greš, nič ne pomaga. Dobro, da se sprijaznali s tem. Ja, super, kaj se moraš. Takrat, ko si posvečen, tako obljubiš pokorščino. Znači, je tako škofova volja, pa če je Božja tudi, bo pa še, naj bo še moja. Potem ste ostali v Šališki dolini, ne? Ja, potem se pa zelo kiklo za haklo. Je čist počasno legla, tako je zdrav. Če bi na hit potegla, meni kikla v roko, stala ona pa šla. Tako pa ni šlo po vse okrom, kaj gor pregzavljene. Program za zgraditev novega Velenja je bil napravljen. No in takrat se je začelo tudi naše udarniško delo. Takrat smo bili zelo povezani. In družabno življenje je po udarniškem delu steklo v čitalnici. To je tam, kjer je danes vizavi tega komunalnega centra, to so bili lepi večeri. Ampak kljub temu, v Velenju je bila navada, da je vsak naredil vsaj 200 udarniških ur, da je dobil stanovanje. In teh 200 sem tudi jaz naredila, pa tudi moj mož. Kljub službi, pa majhnim otrokom, pa to smo hodili na udarniško, še kljub temu. Tam so mogli imeti orodja, pa delo, da tudi do 700 ljudi. To je bilo nekaj dobro. To je bilo tisem tam. Prej ste rekli, kjer je služil požgan, ko bi mogel imeti beneficirano, ali dvojno dobo. Bi mogel. Sta prš tak dajve konflikt s njim. Ja,
potem se je začela graditi Miha Pintar, šola, paviljonski sistem in je bila mladinska delovna brigada, da so isto šolo gradili in tako. In se je zgodilo tudi, da so rekli, ja, opeka je prišla, kdo bo pa razložil, pa so šli iz višjih razredov otroci gor, pa so tisto opeko razložili brez lokavic. Kakršne roke so bile, so pač bile, ne. So tisto opeko razložili, potem pa spet nazaj vlazen, pa se je delalo naprej. Vodo je dela, ker takrat ni bilo tak gradbenih strokovnjakov. Osnovno šolo Miha Pintar Toledo, ne? Tam sem jaz bil tudi v brigadi dijakov, pa malo starejših. In tako da smo en mesec tam delali, 14-15 let sem bil star. Ne? No, potem in oče je tudi, tak, da povem, štadion pomagal delati. In tam, kjer je štadion danes, večina, veliko jih ve, je bilo eno lepo jezero s krasnimi krapi noter. Ne? S tem, da smo 64 leta pa ogromno udarniških akcij zraven izvajali, to pa zato, ker smo sodelovali tudi pri cesti na Paški Kozjak, Plešivec, potem so bile akcije proti Šentilju, posebej akcije so bile pa okoli Rudarskega šolskega centra, kjer smo naredili igrišča za odbojko, za rokomet in prvi mladinski klub. Tisti mladinski klub je pa bil tam, ki je bil pol kasneje Zavod za urbanizem. In se spomnim, da so me posadili samo v sejno dvorano, pa so mi dali en zvezek, pa eno knjigo, pa en svinčnik. In tako se je začela Zveza prijateljev mladine Velenje. Kako ste pa potem postali profesionalna sekretarka? Ja, prvega, ja, pol sem pa so pa videli, da sem jaz nora, ne, da jaz ne delam 4 ure, ampak da delam 8 ur pa vsak dan, a ne. Pol so me pa zaposlili s 1. januarjem 64 sem pa pol bila redno zaposlena. Ja. In se je potem, ko sem jaz to 8 letko končal, se je glih tisto prva generacija nekje, ja, prva generacija nekje, tako zvan IRŠ, Industrijska rudarska šola. In to sta gimnazijo hodili? Ne, in v tej stavbi je potem kasnej gimnazija gradala. Je pa bil zelo velik problem potem, če se pa šola res lahko imenuje po Gustavu Šilihu, ker minister za rudarstvo, takrat že ni bil več minister, je bil že v pokoju, pa Šiliha ni poznal. To je bil pa tovariš Franca Jeskoše Kljuka. On ga pa ni poznal, je rekel, kako se bo pa šola imenovala, ko je prišel prejšnji popoldan pogledati po šoli. Jaz smo rekli, po Gustavu Šilihu, kako je to za Kristo, se je rekel, še nikoli nisem čul za njega. Smo rekli, ja, to je pa zelo znan pedagog, Jarlič, vse svoje govorniške sposobnosti. Je pa rekel, kaj prida ga že na morje biti, še nikoli nisem čul za njega. Tablo snemte dolje, rekel, imate jedan kup narodnih herojev, bote pa že našli enega Šališke doline, da se bo po njem šola imenovala. Ob 9. Me Arlič pokliče, Anica, tablo prividite nazaj. In smo se vsi udali. Jaz tisto noč manj, da sploh nisem spala. A vete, kak fijasko bi bil to, če bi se to zrušilo, ne? Jaz so pa sedeli, vete, Nestl, Weber, Joža, Šterban, Pristušek, Jeriha, pa še jedni je bil tako, koliko je bilo stolo. In jaz tam, rekel sicer tole, da jaz se tako po podrat sedem. Rek, čovjek, kaj daš mojte, vi gosti sem domov naredil? Tak sem rekel, nikakar. Je zakon nikakar, sem rekel, čini gnarje. Koliko je pedačun? Sem rekel, 940 milijonov, ja. Koliko pa gnarje, sem 14 milijonov. Ja, pa začet, ja, kak? Je rekel, da čekaj začet, je rekel, v torek mi priti, oziroma v sredo mi priti povedati, gradbeni zbor, tudi predsednik, pa začet. Je rekel, drugo ve pa Gaber, pa ve Divje Stane, pa ve Mravlja Koto. Pionirska organizacija je bila enotna organizacija vseh jugoslovanskih otrok. In to je, ena moč je bila to. Ena moč, tudi otroci so vedeli, da je to, da so vključeni v eno močno jugoslovansko organizacijo. Ne? Ja, tako pač jaz čutim, ne? Jaz ne vem, če vsi. Ne? Bi rekel, da moje glavno delo potem, ko sem bil v muzeju, je bila pa akcija načrtna za zbiranje poslovilnih pisem palcev. V tretji izdaji našega zbornika Poslovilna pisma žrtev za svobodo je objavljenih 274 poslovilnih pisem.
tri zdaj sem šle, v velikih nakladah, vse so bile takoj razprodane. Jaz bi sem to rekel, da so ta pisma sodijo med najpomembnejše dokumente novejše naše zgodovine, pa tudi najpomembnejše dokumente slovenskega pismenstva. V bistvu smo bili vsi tisti, ki smo tam bili, smo bili na odru. Ne? In to je bilo krasno. Vajte. Vsi smo bili približno istih let. To je bilo enkratno. Ne? Vsi navdušeni eno drugo. In jaz vam povem, pretežno skor vsi smo znali celega Romea tako rekoč na pamet. Potem se pa pojavi v tem času že leta 68 po napadu Sovjetske zveze na Češko, organiziranje teritorijalne obrambe. No, Drago je tule med tistimi bolj ta prvimi bo vedel, pa ne vem zdaj, na kak način, so pa takrat Weber pa Korun rekli, če veš, kaj daš pa ti tu na izobraževalni skupnosti, zraven bo še pa malo pomagal pri ustanavljanju in pa pri vzgoji v teritorijalni obrambi, ker bili so pa bivši oficiri, ki so bili v penziji, so bili pa vodje priprav. Leta 1973 je bil štrajk v Velenju. Bil. In pol je pa bilo malo zaslišanja pa tako, ampak vse govori, nisem bil vodja, ampak je lepo pokojni Seher napisal o tistih knjiga o rudarstvu, da sem bil koordinator tega, to pa res. Prenašal sem ljudi, mikrofon podajal enim drugim, tretjim, in to se je končalo, hvala Bogu, brez kakih žrtev, brez kaj. Šlo se za Marčevski skop, 2 tone nam užasno iskopali več v marcu, dobili manj ko februarja, tisti obračun naš, mi rečemo, ferdinst. I tako da je to začelo iz neč. Za 5 para, koje smo pa dobili, res malo več. Osebno bi bio zadovoljen, če bi 5% odbili takat osebne dohodke, ampak smo 20% dobili. Super. To pa je uspelo. Čez 3 dni pismo, in to firma Kerting Radioverka, vidim, tu pa je to, jaz smo kol čul za Kerting. In on me spreme, najo spreme takoj in še njegov prokurist. In mi sedimo za to mizo 4 ure. In se menimo vse, pa kaj Gorenje, pa kako Gorenje. Vete, kaj je najbolj motil pri Gorenju? Ne. Jaz pa vem. Ti znak, plamen. Je rekel, Madonna, če damo mi ta znak na televizor, bojo vsi mislili, da to gori. Oziroma, 34 let Gorenja, takle kup so teh zvezanih letnikov, informatorja, vsak tedne izhajajo, to še zdaj. Ob tem pa sem imel možnost tudi se športno dejstvati, so me poslali v šolo za nepoklicne, amaterskega organizatorja rekreacije, športne rekreacije. In pa tudi mislim, da je izjemno zanimivo to, da je uspelo, da je bil dogovor sanacijo izvršiti na tak način, da je in država, in delavci Gorenja, da so vsi sodelovali in to zelo aktivno pri tej sanaciji, da je ta kombinacija bila državne pomoči in notranje racionalizacije poslovanja. In seveda, danes je brez dvoma, mislim, da ni nobenega tu, ki bi rekel, da se to ni splačalo, da imamo še ta delovna mesta, 10.000 delovnih mest v Šaleški dolini. Ne? Potem že kot 1986. pa vidim, da so že začetki Univerze za tretje življenjsko obdobje. Prvih 5 krožkov, vaša hčerka Nena. Pa torej, ustanovitelj te univerze, torej so bili Nena Mijoč pa Slavka Mijoč. No, pa med ustanoviteljice spada tudi Mirjam Šivanc. Ja. In se mi zdi, da se bo zdaj, ko je ta projekt Starejši za starejše, pa še drugi projekti, da je prav, da bi nas starejše v tem smislu še bolj aktivirali. Največkrat skupaj raste ta pa, če imaš cvetek in pegasti kačnik.
To sta dve rastlini, ki sta ta je užitna, ta je pa strupena. In pegasti, tule je kačke, ki ga danes imenujemo kala ali pa škrnicl. Bil krasen cvet. To je bila pa najbolj genialna ideja, kako se sem jaz sploh lahko porodila. Ne? S tem, da takrat nisem vedel, da je to genialna ideja. Mislim sem pač, da je to zabava za otroke, da bo eden izmed teh dnevov Pikin dan, tako kot so, kaj sem, Pikin gledališča takrat, še nismo imenovali Pikin abonma, ampak so bila Lutkuna, Lutkuni abonma, ampak se je potem to tako strašno prijelo, ker je Pika patent. Ne? Pika je patent. Poglejte, po toliko letih, 65, 66, odkar je prišla ven, pa danes, da je še tako priljubljena med otroki, ne? Ker otroci so najbolj pravični sodniki. Ne? Prvo, ko se je začelo kaditi, so gasilci prileteli videti, kaj se te kadi. Pa gdir je vam dovolil tole, jaz sem rekel, Pika nogavička. Ona je to naročala pa to in tako, ja, ne. No, pa so oni se umeknali, je prišla policija. Jadir je vam rekel, to se niko Pika nogavička. Tudi stanovalci, gona štandard tam pa gor nad nebotičnikom, tam gor, so jamrali, kak smrdi pa tole, seveda bilo vse v dimu, pa smrdilo po dimu pa to, ne, so bili nevoljni. Teda trikrat je prišla policija, taj me sprašovat, kak dolgo ti še bo kadilo. Dokler bo Pika, bo se bo kadilo, ko pa ona šla, bom pa jaz kričel. Včasih je treba za srečo le malo. Le da se roka uprime roke. Jok, ki si v sebi ga jokal, utihne, v prsih od sreče poskoči srce. In včasih je treba za srečo le malo. Samo beseda, da kdo te ima rad, dvoje si ustnic poišče v molčanju, srce ob srcu začuti pomlad. Kapljice spominov smo, kot si izpod arkad, da se ti povzpneš na njih, nad nas, zato, da vidiš dlje.